To je tvoja slovenska doza interneta. Super pari so znani. Po vrnitvi v vilo mora par skrivno nalogo razdeliti sobe in hitro ugotovita, da jima naloga prinaša več škode kot koristi. Zjutraj so eni polni energije, drugi neprespani, tretjim gredo vsi na živce. Ali sploh spadajo sem, se sprašujejo nekateri. Ne glede na razpoloženje je pred njimi nov izziv. Umazana kuhinja je naloga, v kateri morajo iz velike gobe, ki jo na sebi nosijo ženske, stisniti 50 litrov vode v 6 minutah. Izziv je zelo zanimiv in pari so se ga lotili na zelo različne in zanimive načine. Nekateri so tako imeli malo več in nekateri malo manj težav. A vendar ni sedaj šes povejte, za katere pare mislite, da bodo izziv opravili uspešno in za katere ne. Všečkajte, komentirajte, delite video in se naročite na kanal.